Aloha, danes se bomo pogovarjali o Kaizenu. Kaj pa sploh je Kaizen? V bistvu gre za pristop, ki so ga uporabljali pri Toyoti, da je Toyota zlezla tako daleč, kot je v svetovnem merilu. Torej, gre za japonski pristop, kako postaneš boljši vsak dan za 1%, zato da se potem ti procenti seštevajo in si na koncu ne samo 1% boljši, ali pa 100, 200 ali pa 300%. In ta pristop lahko uporabimo seveda tudi pri gibanju, pri športu, v življenju in povsod. Tesno s to filozofijo je povezan taoistični rek, ki pravi, da pot dolga 1000 milj se začne s prvim korakom. In ljudje, sploh zahodnjaki, hočemo narediti takoj 1000 milj v enem dnevu in enostavno se s tem totalno zamorimo. Namesto da naredimo vsak dan en korak, pa še enega in še enega in na koncu opravimo z lahkoto s temi 1000 miljami. In isto je seveda spet na gibalnem področju. Dajemo si lahke naloge, ki jih lahko obvladujemo, ki so majhne, obvladljive in zaradi katerih ne bomo zafrustrirani, torej zaradi tega, ker jih ne moremo opraviti, ker bi bili ti koraki preveliki. Torej, mi zahodnjaki hočemo takoj narediti 1000 milj, a ne, to so korakci. In mi hočemo takoj vse to. Namesto da bi se ukvarjali za začetek samo s tem, od tu pa do tu. En korak je čisto dovolj. In seveda boste rekli, ah, to je brez veze, ne? Ampak niti ne, zaradi tega, ker tudi z majhnimi koraki se da osupljive stvari narediti. Poglejte, če imamo tule en graf, to je recimo čas, tukaj pa učinek. Potem je čisto enostavno, zdaj, če ne naredim nič, sem skozi na eni in isti ravni. Če pa sam za 1% spremenim eno stvar, me ta pot že pelje bistveno drugam. In na začetku se ta razlika res zdi zelo majhna, ampak postopno se povečuje in stvari se spreminjajo lahko na boljše. In če je tu recimo bolj negativna sfera, je lahko tule že zelo pozitivna sfera. Torej se pomikamo vedno bolj gor. In zaradi tega je pomembno, da se vsak dan malo ukvarjamo z športom in da začinimo svoj vsakdanjik povsod z gibanjem. Evo, in točno zato je pomembno, da naredite eno skleco na dan na začetku, ne 100 ali pa ne 1000, eno je čisto dovolj. Torej, in potem se vam bo zahotelo, da bi naredili še eno, pa še eno in še eno. In potem boste tako počasi stopnjevali svoje sposobnosti. Več o podobnih razmišljanjih glede gibanja najdete na moji spletni strani www.otelesu.com. Se vidimo, čau!